Lep pozdrav živjo in dobrodošli na vodeno meditacijo z Goro. Gre za eno prijetno vajo, ki nudi možnost ene zelo svoje vrstne in pomembne refleksije vsem tistim, ki se odprejo in to dopustijo. Ta posnetek je sicer mišljen kot dodatni material za bralce moje knjige Znanost mirnega življenja, v kateri je podan tudi nek širši kontekst za to meditacijo. Mislim pa, da je lahko vaja dragocena za vsakogar, se pravi tudi za tiste, ki knjige niste prebrali. Je nek način prizemljitve, vodene introspekcije in obenem seveda tudi samoumiritve. Ta meditacija se izvaja v sedečem položaju, najlažje v mirnem in tihem okolju. Sedite pokončno, sproščeno, dlani in roke lahko položite v naročje ali pa jih enostavno položite na lastna stegna. Ko vam bo udobno, lahko zaprete oči in bomo počasi začeli. Ko sedimo sproščeno, zaprtimi očmi, lahko svojo pozornost prestavimo na občutke dihanja. Čutimo jih tam, kjer se pač najbolj ponujajo. Za nekoga je to na območju trebuha, prsnega koša. Kdo drug se bo rajši osredotočil na premikanje zraka na področju nosnic. Sami poiščite svoj najljubši kotiček na telesu in nekaj trenutkov ostanite osredotočeni na dihanje. Dih je naše sidro, da se lahko v miru prestavimo iz vrveža našega dneva v točno ta trenutek. In ko prileti neka misel, skrb ali občutek, to opazimo, izpustimo in se vrnemo na občutke dihanja v našem telesu v tem trenutku. In zdaj, med mirnim sedenjem in dihanjem, pustimo, da se nam v glavi oblikuje podoba mogočne gore. To je lahko gora, ki smo jo videli, obiskali, ali pa je naša popolnoma lastna gora, ki jo je ustvarila naša domišljija. Opazujemo, kako je ogromna, kako fiksno in nepremično je zasidrana v zemeljsko skorjo. Okoli vznožja so najbrž gosto posejana drevesa različnih vrst. Nekatera segajo tudi navzgor in rastejo po pobočju gore. Morda je vaša gora tako visoka, da je vrh posejan snežno prevleko, ali pa sega celo med oblake. Verjetno boste opazili, da se na pobočjih marsikaj dogaja. Potočki se zlivajo v struge, zemeljska prst se drobi pod koraki pohodnikov, okoli krošen letijo ptice. Ob vsej tej dinamiki pa gora mirno ždi. Zvesta svojemu tihemu, nepremičnemu jedru. Slej ko prej bo prišla neka nevihta, neurje. Veter se bo gnal po pobočja, zibal drevesa. Mrzel dež se bo lomil ob kamenje. Gora bo takrat hladna, neprijetna. Pohodniki se ji bojo takrat rajši izognili. Najbrž bo kateri izmed njih tudi komentiral, da mu gora ni všeč, da je ne mara. Kljub vsem tem nevihtam, neljubim komentarjem, gora stoji
dalje. Zunanje spremembe, mnenja mimoidočih, letni časi. Nič od tega ne spremeni bistva gore, njene moči, njene notranje tišine. Gora se ne skuša upreti vsem tem dejavnikom. Sprejme jih kot del narave in pusti, da minejo in grejo vsak svojo pot. Enostavno ustraja v svoji biti. Jeseni bodo drevesa spremenila svojo barvo. Listje bo porumenelo, odpadlo. Temperature bodo nižje, mogoče neprijetne. Gora se tem spremembam ne upira, saj se jim v resnici ne more upreti. Čas teče in vse se spreminja, in tudi gora se spreminja, ampak obenem ostaja mogočna in nepremična v svojem jedru. Opazujemo njeno lepoto, njeno divjino, dinamiko, tudi vse pomanjkljivosti. Dihamo in opazujemo. In zdaj, ko se počutimo pripravljeni, lahko to svojo goro sprejmemo vase. Naše noge postanejo temelji, zasidrani v zemeljsko skorjo. Naše telo oblikuje pobočja, ki segajo vse do vrha gore naše glave. Začutimo vse gibanje okoli nas in na naši površini. Obenem pa začutimo tisti globoki, nepremični mir v našem telesu. Začutimo tišino, ki zelo nežno valovi z vsakim vdihom. Tišino, ki je ne dosegajo zunanji viharji. Začutimo moč. Sedimo pokončno, nepremično. In kljub temu, da nismo imuni na zunanje vplive, na nesramne pripombe, na viharje, se lahko obenem zavedamo te svoje moči. Dejstvo, da imamo neko bistvo, ki je izven dosega vseh manjših ali večjih zunanjih distrakcij. Ta mirna, globoka tišina, do katere dostopamo preko svojega dihanja. Gore nas lahko naučijo vse to in še več, če jim dopustimo. Sedimo v miru in tišini. Nadaljujemo z meditacijo in spremljamo svoje dihanje. Opazujemo goro,
z vsemi svojimi čudovitimi nauki. In meditiramo, dokler ne zaslišimo zvonca, ki bo napovedal konec vaje.